Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 28. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Grega Strajnarja, glasbenika, kreativca in družinskega očeta. Tistim, ki ste rojeni v 70. ali 80. letih prejšnjega stoletja in ste bili vsaj na nekaj mladinskih krščanskih dogodkih, Grega najbrž ni potrebno posebej predstavljati. Bil je namreč povsod. Kot pevec, kitarist, vodja, animator, učitelj kitare, trener retorike, seznam pa se tu seveda nikakor ne zaključi. No, po norih mladinskih letih pogosto pride poroka, pa družina in Gregorju ter ženi Hani je bila podarjena prvorojenka Evelin, za katero pa se je kmalu po rojstvu izkazalo, da ima zelo redko in težko bolezen. Ustrajala sta, tudi v mnogih odpovedovanjih, in danes imata 4 otroke, pa še 5 v nebesih. Gregorjeva zgodba je po eni strani zelo posebna, po drugi strani pa je lahko to tudi zgodba vsakega od nas. V svojih mladih letih in tudi kasneje je bil namreč Grega postavljen pred mnoge odločitve, na katere je lahko odgovoril z ja ali pa z ne. Pot, ki jo je ponujal odgovor ja, je bila pot tveganja, sestopa iz cone udobja in spet novih priložnosti. Pot, ki jo je ponujal odgovor ne, pa je bila pot negotovosti, neodločnosti in pasivnosti. Ob Gregu sem še posebej zaznal, kako so naši darovi in talenti plod serije jajev, ki jih izrečemo. Plod situacij, ko se odpovemo predvidljivosti in pustimo, da v življenju kaj ne gre čisto po naše. Če tudi ti želiš izreči kakšen ja več, na kateremkoli področju, pa ne veš kako, mi piši na matej@socialna-akademija.si ali pa se pridruži Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo! Tole snemava na praznik svetih treh kraljev. Predvčerišnjem sem poleg tega dobil sina s kraljevskim imenom David. Z mano je pa tokrat po mnenju nekaterih kralj krščanskega roka Grega Strajnar. Živjo, Grega, dobrodošel v mojem podcastu. Ja, hvala lepa za tole predstavitev, ampak Matej, čestitke za sina. Res sem bolj kot povabila v to vdajo, sem bil vesel tega sporočila, da si ponovno očka, tako da čestitke tudi tvoje ženi. Ne. Mislim, da je ona te glavno delo upravlja tukaj. Res je. Bravo, Simona. Pa ja, z bratcom in sestrcem, no, pa paste ne Davida. Hvala, Grega. Jaz sem bil pa vesel tega, da si bil fleksibilen v teh zame nepredvidljivih dneh. Je pa en tak obdobje, s katerim bi rad začel pri tebi, oziroma bil je celo trenutek 18-letni Grega, ki je bil po tem trenutku zelo drugačen. To je bila ena kolesarska nesreča. Mi lahko kaj več poveš o tem? Zdaj, da bi rekel, da po tistem trenutku, da sem bil drugačen, težko rečem, je pa prelomni dogodek v tem smislu, da sem kasneje stvari za nazaj videl drugač in da sem zaradi tega, kar se mi je zgodil, tem naprej drugač deloval. V resnici mi je bilo podarjeno, da še živim. To je bilo spoznanje, ki sem ga čez nekaj časa tako ozavestil. 18 let sem star, s kolesom sem šel proti Pokljuki, prišel sem do Kranja, pa še to zarešil sem. Na poti pri Trbojah, oziroma še v Trbojah, sem imel bližnje srečanje z avtomobilom, avto je šel proti meni, brzina avtomobila je bila nekajkrat presežena glede na to, kako bi lahko šlo tam. 82 v ovink nam 40, no. Pred mano je bil en drevo, avto šel najprej v drevo, potem se je drevesa odbil na streho oziroma tem, ki se je vrtel, je mene snel v višino balance, ne v glavo ali pa kakšen tak del telesa, ki bi bil konc. Ne toliko prej, da bi šel z avtom vred v drevo, ker pol tudi ne bilo kaj dosti več od mene. Potem je mene odbil s kolesa v tablo, pač konec kraja, tista aluminijasta tablo, tako da sem imel pojemek sile v bistvu tak, ne to hiter, kot če bi ga v drevo, ne, če bi ga v drevo odbil, ampak bolj počas. Hočeš reči, da tabla bolj ublaži silo kot drevo, ne? Gotovo, ne, to je bila, se pravi, ublažitev sile je bila pač taka, ja, in potem je odbil od table
Med dvema drugima drevesama ugrmoje na mehko, poleg nekih kamnov. No. Tako, da se tega seveda ne spomnim, meni so to pač povedali, oziroma so mi v tistem poročilu sodniškem pač razložili, kaj se je takrat dogajalo, ker v resnici me tudi najprej niso najdeli. Ker je bil avto na strehi, so prileteli ljudje, so videli, da so ene kocke po cesti, so rekli, kje imate pa otroka, pa tista gospa, ki je vozila, rekla, da otroka ni imela sabo, ampak da se je zdi, da je zbila kolesarja. Ne. In kolesarja ni bilo nikjer, ne. Tudi kolesa niso videli, so najprej kolo najdel, mene so pa iskali. In pa sem je najdel pač v grmovju. Koliko časa so te pa to iskali? Bilo par minut po moje, tako. Jaz sem bil takrat v resnici nezavesten, čeprav se tega ne spomnim. Jaz, ko sem mene vprašal, sem bil nezavesti, sem rekel, da nisem bil, ne, ker se spomnim, da so me klicali. Mi pa manjka en del. Ne, tukaj mi manjka mi v bistvu od takrat, ko je šel avtoport meni, pa dokor niso bi praktično že pri meni. Bolj mi je zanimiv to, ko sem pomislil, kaj se je v resnici takrat zgodil. Ne. To, kaj njih ne ključe, da to ne ključe, praktično ne more biti več. Ne. Če bi bil mečka naprej, bi šel, bi bil pašteta. Ne. Če bi dobil udarskem drugem, vprašanje, kaj bi bilo. Ne. Jaz mislim, da je moj angel varoh mi takrat kar konkretno delal. No. Full time job. Jaz mislim, da je še nepar drugih kolegov povabil zraven. Ne. Ja, uf, me kar rukne, uf. Ja, uf. Po moje sem mogel tam kar nositi. No. Da je... Moj angelvar, mislim, hvala angelvar, res. Ta pa še tiste, ki jih je povabil zran, sem je tako lepo odnesel. Recimo potem, ko sem že bil v Grmovi, pa ko so bili pri meni, pa ko smo čakali na rešilca, ne, vem, da sem tam sedel in sem se kar nekaj začel orang tres, pač od tiste adrenaline očitno popustil. In potem so se tudi te, ki so mi pomagali, ustrašili, da nimam kakšnih notrnih poškodb, da sem se kaj narobe naredil, ne, bi jih lahko imel, ne. Ne, ampak ne, tudi tega ni bilo. In potem je bilo zanimivo, ne, da mogoče še malo probam pač to situacijo oslikati. Ne. Sprašoval sem me, kdo sem, čigav sem, kje stanujem, to je bilo v njih časih, ko še ni bilo mobitelov. Poklical sem k nam domov, oglasila se moja sestra. Rekla je, da je zastopila samo to Grega, nesreča, Trboje, pa glava je cela. Ne. Uh-huh. In je priletela z enim prijateljem tja in potem je videla enega gospoda, ki bi vas krval. Ne. In je šla do njega, pa je rekla, ta gospa, ki je vozila, bi pa zgleda vrn poškodvana. Ne. Pa je rekel, ne, jaz sem kolesarja pomagal. Tako da to je takrat je moja sestra zvil. Mene se bolj palal v Kranj, iz Kranja pa pol v Ljubljano, v klinični center, tako da tam sem je pa že domače počakali ostali, no, tako da sem imel pač tak lep sprejem, no, tako pač nekako je bilo to v unem času, ko sem glih maturo naredil, tako da tistih ta dolgih počitanj se jaz na ta način, kot jih imaš običajno po maturi, pa do faksa jaz nisem imel, pa tudi kasneje nekaj, ko nisem faksa v roko naredil. Ampak ja, takrat je bilo tako, da sem bil en cajt obolenc, pač to, da sem je malo pošil, mogoče še to, no, te izkušnje predvsem iz urgence, no, so bile tudi tako, ki jih ozavestiš, so kar grozne, ker zran tebe veliko koga reanimirajo. Spomnim se tudi tega, ki je en fan zran mene, jaz sem pač bez ena druga zavesa, sem čakal na operacijo, sprašval za svojega prijatelja, ki sta bila skupaj na motorju, in da mu niso mogli povedati, da mojega prijatelja nima več. Ne. Mislim, to je pač nažalost, da realnost naših cest. Ne. Te stvari se dogajajo, so grozne, tako da ne vem. Takrat je cest, bilo ne. Še več, ne, v resnici, kot danes, hvala Bogu, ne. Ja, mislim, da bomo še eno stvar povedal, ne, glih to, takrat je bila tudi ena oddaja, ki se je rekel Nikar, bila na televiziji Slovenija, nekateri so kazali posnetke prometnih nesreč in tudi moja prometna nesreča je bila na tem posnetku. Tudi so rekli, da je kolesar umrl. Pismo, no, ma jaz se še kar živega počutim, še zmerno. Sem tako, ko se spomnim, ne, tako, kak je v zadnji to, ne. Ja, nov začetek pač, ne, jaz še zmer živim, ne, še zmer borcem, klele pa tale svet lače v svojimi nogami, ne. Pač probam pač zaradi tega tudi, kaj temu svetu dati, no, ne vem, probam. Pač, Lih to me je zanimalo, ja, kaj je bilo sporočilo za te v tej nesreči?
Born again, ne? Ponovno rojen, ne? Res jaz dejansko praznujem dvakrat rojsten dan, ne? Iz tistega 17. julija, ne? Pa tistega, ki ga imamo novembra, pač zapisan ga v osebni izkaznici. Ne? A si veliko računalniške igrce igral v otroštvu pa mladosti? Niti ne. Nisi, ja, pa tle izkoristil ti lajfe. Ja. Ne, v tem imaš ponovat več lajfov, ne? Ja, pa možnost ponovnega začetka je bolj pogost. Jaz bi raj rekel, da je bila to priložnost, da sem šel v lajfu na drug level. Aha. Če smo že pa igrcah, no, tako da. Ja, to, ampak to se pravi, to je bilo v bistvu za nazaj gledane stvari. Ni bilo to padec z konja, ki bi ga takoj reflektiral, ne? Ampak si kasneje šele to o zavestu, kaj je, da je to bil prelomen trenutek, če na eni drugi ravni, duhovni, tudi ne sam telesni. Vse za to so te soze, ne? Ker je tok močno. To so stvari, ki jih ne moreš fejkati, ne? Tako bom rekel, to so, se pravi, da je to trenutek, ki Bog spregovori, se pravi spregovori, da Bog da vedeti, lej, odkle naprej, ne? Kle se je to zgodil, da je dejansko to zavestam pač za nazaj pa za naprej, ne? Zdaj, nekaj ozavestati, nekaj pa to vedno početi, ne gre zmer. A veš, ko smo se že prej enkrat pogovarjala o teh božjih glasovih, pa smo imeli debato, a koliko si jih namisliš, koliko so pa to tvoji pristni, ne, in kje je meja, ne. Tle pa ni tem, tle pa vse pristno, ne. Ni to edin tak dogodek v resnici, ne, ampak mogoče bo prišla še do kakšnega drugega, ampak ja, ko spregovoriš o enih spominih, ne, ki v resnici, ne, če tako pomislim, niti niso boleče, ne, to niso solze ali pa objokovanje. Objokovanje, ja, ali tako neki travma, ne, to ni travma, ne. To je res tako dotik, ko mu rečem, oče dotik, se pravi, tudi za mene predvsem to nekaj, kar sem res, resnici lahko zelo in predvsem hvaležen. Se pravi, da se je Bog tle, ne, da mi je dal vedeti, ne, to mogoče še, no, to pa res, se pravi, tist, kar nisem povedal pri nesreči, oziroma potem, ko sem ležal v grmovju, prva stvar, ko se jaz spomnim, da sem počel, je bilo, da sem molil. Se pravi, ko sem še ležal v tem. Ko so te iskali. Ko sem iskal, sem jaz molil, ja, to pa sem. Ta zavesta, zavedne tega, ne, da ni več, da se probava še to predstavljati, ne. Jaz, ko sem ležal tam v grmovju, jaz se nisem mogel premakniti, ne. Levo roko sem je uspahnjeno v komovcu, tako da sem bil, ne vem, če se spomneš, onega butna glavca iz mladine, pač tist strip, ne, ki imajo te okončine, tako da imaš ful premaknen, ne, komovc sem je pač res kar nekje, ne. Tako, pač predvsej sem bil popraskan in krvav in nisem mogel, pač medenico premikati tam nok noč, ne. Jaz sem sebe videl pač takrat, ne ima, bom sploh hodil, ne. Bom zmogel, kaj se premikati, ne, takrat nisem mogel razne glave, pa desne roke nisem, kaj to se mogel premikati. Zdaj sem res lahko hvaležen za to, da glede na to, kaj se je zgodilo in kako so se stvari odvile, da sem jo odnesel samo z nekaj praskami šivi, spahnjenim komovcem in zlomljeno ključenco. Koliko pogosto se pa zdaj dobesedno spomneš tega dogodka, ali se je pač tvoje vse bitje preoblikovalo, da je to neki navdih oziroma hvaležnost za naprej, ali se tudi zelo, recimo, enkrat na teden spomnaš tega prav konkretno? Ni tako, da bi se spominjal na ta način, kakor si rekel, bolj je, kadar me kdo vpraša, ali pa kadar je priložnost oziroma kakšna taka tema, ki lahko to povem. Pač to so vseh to globoke stvari, da jih tudi ne greš razlagati vsakmu. Tako tudi jih ne moreš vsakmu povedati na tak način. Veš, mi dva vse toliko časa poznava, ne, in tudi so se tokrat srečala, da ti lahko te stvari tako povem. A, že tudi so te soze hvaležnosti, pa dotika Božega, pa so spontane tako pridejo lahko. Ne. In tudi veš, da bojo sprejete na en dostojen način najbrž, ne? Ja, a veš, ne pridejo čizmeri. Ne pridejo čizmeri, če tako bi kremo razlagal, pač nek dogodek. Ne, bi bolj fizikalno, faktografsko povedal. Tako, samo, lej, to se je zgodilo takrat, pa takrat, tam pa tam sem bil lala. Ne. Tako, ko sem pa, in kada sem lahko res pač iskren, ne, je pa pridejo ven stvari, tako, ko pridejo. Zdaj si pa star nekaj več kot, koliko, 27 let več? Bova šla še na to, kako je od tega prišlo do tega, kjer si zdaj, ampak kdo si zdaj, recimo, če bi rekel na 3, 4, 5 glavnih področij, da razdeliš svoje življenje, sedanje, kako bi ga razdelil? Domnevam, da družino, službo, glasbo ali kaj? To so tri, ja. Zdaj tako, ja, družina je
tem smislu prioriteta, ki je želim dati prioriteto. Zdaj ne pomeni, da mi to vedno uspeva, ampak želja pa je. Družina pomeni zame na prvi vrsti žena, ne, katere je jezik ljubezni, je posvečeni čas, teh pet jezikov ljubezni poznaš, kot da se ne morem temu izogniti, se pravim, tudi fizično moram biti. Rožca ne nadomesti tega. Ne. Pri njej. Nekdaj prav prišlo, ampak ne gre. Otroc, štir imam, kle pa enega v nebesih. Ti so tudi svoj vrsten izziv, pač tudi svojo pozornost terajo in jo tudi želim dati. Probam ozavestiti neko rahločutno staršostvo zgoja, tako pač v tem smislu, da probam kapirati, kaj se v otroških glavah dogaja in biti prisoten tudi na ta način, kakor otroc potrebujejo od mene. Glasba je prisotna ves čas, pač ne toliko intenzivno, kakor bi si želel, so stvari, ki še zmer borbotajo v meni, ampak je pa prisotna v tem smislu, da redno igram pri mašah v župni, reče temu glasbena animacija Svete maše, pa še redno je pa tako, ja, z glasbo, če je kakšno srečanje za kakšen novod, zaključek, je kakšen glasbeni vložek, a so to molitvene srečanja, moška skupina, kar neko srečanje s kakšno ekipo, zdaj te prezuma tudi pač to možno. Ja, sem tehnično zrihtil doma stvari, da lahko. Tudi povabljen sem bil na eno slavilno skupino. To je ta tret področje. To je bil drugo, ja. Za službo še, ne. Služba... Kakšno mesto ima to v tvojem življenju, ja? Se veš, kako je. Služba je pa en stran za preživetje, ne. Po drugi strani pa fajn iskati tudi neko poslanstvo znotraj tega. Študiral sem komunikologijo. Povrje vrste sem hotel upravičiti svoj študij. To mi je bilo tako neki pismo rosno, če sem že te 4 leta faksa naredil, pa še pol diplomom pcev. Že prav, da pač tudi nekaj klele naredim na tem področju. In sem imel priložnost, da sem začel delati v oglaševalski agenciji. Zanimivo, vidiš, kaj jaz sem pa zlahka. Ja, pol, ko sem se enkrat odločil, sem zlahka živel s tem, da v računalništvu nikoli ne bom nič naredil. Jaz se komod bi odpovedal oglaševanju, če bi zdravje dopuščalo, da bi se lahko z muziko bolj ukvarjal. Tako se pravi, v meni je ta želja bila zelo močna. Zdravje? Da. Imam atopijski dermatitis. Imam redno težave s kožo in žal imam težave s kožo na prstih, ne, na dlaneh. Moraš omejiti v bistvu, ali kaj? Tehnični napredek glasbeni v tem, ne, je teži. Ne moreš, enostavno ne moreš, ne gre. In tudi ne veš, da je te bo počel. So neke obdobje, ki je močnej, pa slabš, pa nikoli ne moreš napovedati, aha, če bom pa to naredil, pa to jedel, pa s tem, potem se mazil, potem bom imel mir. Pride in gre in ko ne veš, da in kako, tako da... To je tudi eno tako znamenje, ni, da te glih na prste udar, ki jih najbolj rabeš za to, kar si poslan. Ja, lej, Bog ima svoj smisel za humor oziroma tudi dopusti preizkušnje, da zato, da smo mi malo bolj ponižni. Ne? Jaz se hecam, da sem skromen. Ne? Najbolj skromen. Mislim, ja, spoh ne vem, še kakšen bolj skromen človek, kaj jaz. No? Ja, lej, to sem, spravo, žela bi bila, tudi se mi zdi, da tako, kar čutim oseb, bi bil sposoben. Ne, svurat kakšen noren glasbeni projekt še. Ampak mislim, da v tem trenutku sem tam, kjer moram biti. Zaprav, kjer Bog želi, da sem. Recimo, tudi se mi zdi pomembno lokalno okolje. Ja, nekaj daš, kar imaš. Zdaj za meni je pač lokalno okolje bolj župnija. Služba je najemna samo kot obveznost. Rad delam. No, to me zanima, ja, ker delaš v marketingu in marketing je pregovorno večino poslušalk pa poslušalcev ima najbrž negativno konotacijo na marketing. Ne? Kako ga ti plemeniteš? V bistvu mora vedeti to, ne, da marketing v čisti obliki v resnic raziskuje človeka, išče potrebe, ki bi jih zadovoljil. Mm. Spravo, ni v osnovi, da bi naredil potrebo, pa je potem poskušal zadovoljiti, ampak jo poišče, kaj tiska človeku manjka in to zafilati. Uh-huh. Mu to ponuditi. Ne? To je v čisti obliki. Jaz ga tudi v tej obliki pač presep skušam najdeti. Se pravi, jaz se sicer ne ukvarjam s končnim potrošnikom. Uh-huh. Moj del je bolj sredotočen na delo z naročniki, ki so lahko pač agencijski planeri, ali pa vodje blagovne znamke, ali pa direktni naročniki, ki imajo neke svoje produkte, podjetja, kakorkoli, začutiti njihovo bolečino in preko
orodje, ki jih mi imamo, poznamo, pomaga, da bi iz tistega nekaj ratal, nekaj plemenitega. Da sledimo pač njihovim ciljem, oziroma da tiste njihove želje zadovoljimo. Pa kaj tu konkretno delaš? Neke načrte marketinške ali z neke statistike meraš ali jim svetuješ ali kaj delaš? Prej sem bil media planer, kar je pomenil, da sem 10 let, da sem celostno stvari pokrival v smislu... Pač za nek izdelek celo akcijo. Ja, televizijsko oglaševanje, outdoor oglaševanje, a ne, kako kdaj, kjer je kanali, vse odvisno ciljne skupine, ki sem imel. A ne. Zdaj sem pa na digitalni agenciji, internetno oglaševanje, internetne kampanje postavljam. Pa ti teh 8 ur, kako jih doživljaš? Prideš srečen, da si nekaj dobrega naredil, ali prideš un, super, zaslužil sem za družino, zdaj bom pa lahko to zasluženo dobro uplemenito popovdne? Za službe je zelo pomemben tudi, kako se počutiš v kolektivu. Mm-hmm. Zdaj, jaz sem imel to srečo tudi v bivši službi in tudi zdaj, da imam super kolektiv. Tudi, se pravi, ljudi, med katerimi sem lahko jaz, s svojimi prednostmi in slabostmi. Tako, kakršen sem. Tudi, da sem sprejet strani vodstva, takšen, kar sem s svojimi v resnici tudi omejitvami. Pač, zanimivo je to dosti, da se pa ja, pričakuje, da mu ljudje kar 8 ur kar napolno šopali stvari, pač lej ne moreš. Ne? Mm-hmm. Fajn je, da če si lahko slišen s svojimi idejami, fajn mi je tudi, kadar so te moje ideje, ne sem slišene, pa da se jih lahko tudi realizira, to da, neko zadovoljstvo. Perko, Ruglov naslednik, je rekel, da moški, če je zdrav, mora stati vsaj na 2 nogah, od teh 3, družina, služba pa družba, ne? Skupnost. Ti se mi zdiš, da kar trdno stojiš na vseh 3 nogah, pa me zanima, si predstavljaš, da bi eno opustil? Pa stav sam na 2. Še odgovor je za mene kot na dlanje, itak da ne. Ne vem, mislim, mogoče bi pa rekel, da služba pa bi si predstavljal, da ne hodiš več, ne? Lej, predstavljal bi si, da ne hodim več, sam, a veš, sen zagotavlja tudi poleg te varnosti za družino, recimo finančne, čeprav, lej, danes je pač ko, da služba je, služba ni to, ni služba za nedoločen čas, je na papirju, ne, realno gledano je. No, ljudje predvsem mislijo, da če je za nedoločen čas, da je to za neskončnost. Ne? To sam pomeni, da ni določen čas, ne? Da je v neskončnost. Ne? Ja, samo veš, ta nedoločen čas, veš, ko hočeš pa kredite zeti, ne? Je pa pomemben. Ne? Mm. Jaz sem se časih malo hecel na ta način, da okay, le, se pravi, potrebujem kredit, ne? Pridem in vzamem kredit, moram imeti službo, da bo ekstencijalna, pa da bom lahko zdobil ta kredit, ki ga rabim, pol je pa vsem. Ker v resnici v banki je pol važno, da bom denar nosiš pa vsem, ko imaš pogodbe, pa odkaj denar pride. Ne? Sam po drug stran je pa tako, vem, saj jaz mislim, no, da človek rab, da so stvari na svojih mestih, da so trajne, da se ne sprašuje vsak jutr, oh, kam pa danes počel. Da nagradiš vsak jutr čist iz nule teh lego kock, ne, ampak sam malo dodajaš. Tako, se pravi, lej, to pa to me čaka, se pravi, službo imamo takrat do takrat, vsaj približen, ne, pa če je plus minus, ne, pa ima pa popodneve, ko so, ne vem, družina, hobi, prijatelji, družba, karkoli, ne, so pa za druge stvari. V resnici nam rutina paše. Mene rutina ni nikoli, da bi rekel, ubijala. Jaz nisem med rutino nikoli težav, ker sem na nek način dosti redoljuben. Načeloma imam red, da vem, kje so stvari, kaj ne šaka, da nekak ne načrtujem, potem pa vidim po časovnici, kaj od tega sem že naredil, se pravi, poklukcam, in potem, kaj me še čaka za to, da naprej postavljam stvari. Sem prav v osnovi neko strategijo postavim, pol pa taktične plane, potem čekiram, kako mi gre. To je zdaj v osnovi. Zdaj, jasno, če si rekel, služba, napravim, da bi mogla biti 8 ur. Da bi bila pa neka redna zadeva, se mi zdi pa ok. Meni se zdi, odnos je ful pomembna zadeva. Tudi različni, tudi izziv, resnic. Ne? Se pravi, če bi se jaz družil samo z meni podobno mislečimi, ali pa še slabš enako mislečimi, kam bom prišel. To bi bila pa res rutina. To bi bilo pa ono, sam pogledaš, a ja, se jasen, ne. A se nam sploh še kaj za pogovarjati, ne. Ja, lej, služba mi je tem smislu izziv, ker je, se pravi, v resnici ni enako, ne. Se pravi, jaz nisem za tekočim trakom, ker bi pač samo nekaj prelagal. Se pravi, tukaj te rutine ni, vsak dan je drugačen, ne. Si probam pač ene stvari postaviti tako, da imam rutino, da na kakšne stvari ne pozabim.
To mora biti, ali da so dnevne ali tedenske rutine, tako znotraj tega, to ja, ampak zmerke pade. Ali so prijetna ali pa neprijetna vprašanja, ne? Zakaj so rezultati te kampanje slabše, kot vneprej. Ne? Se mi zdi, da vsaj dve tvoji od treh področji zahtevata veliko kreativnosti oziroma ustvarjalnosti in marketing in glasba. Najbrž tudi družina. Pa me zanima, kako gledaš na ustvarjalnost, kreativnost. Imaš predispozicije za to? A je to vaja, da si kreativen? Namreč danes se kreativnost zelo ceni in kolikor jaz poznam, mnogi ljudje zase mislijo, da niso kreativni in moj odgovor je, da je vsak lahko kreativen. Gotov je, če mene vprašaš, prve vrsti dar, ki pa ga je treba negovati. Veliko smo prisiljeni v to, da smo ustvarjali, kar ni nič narobe. Prav pa je, da až ne zaspimo nikoli. Jasno je, da se ceni ustvarjalne ljudi, zato ker ustvarjalne ljudje dajo nekaj naprej. Pasivnost je tista, kar nas ubija. Pasivnost v smislu, da jim usedemo se za televizijo ali za telefon in bulamo tisti ekran in nič ne delam. Da, ker se je ta področja omenil glede kreativnosti, preskrbi, da je tudi v družini zelo, zelo veliko ustvarjalnosti potrebno, da pač stvuramo stvari. Sej to je, ne? A veš, ker mogoče si ljudje mislijo, ne, lej ga glasbenik, pa v marketingu, jaz pa nisem tak, ne, ampak vsi imajo pa ta tretji del, kjer je tudi velikrat treba nekaj biti kreativen, ne. Lej, če ne bili kreativni, bi verjetno še zmeri planice pravilo v rekah, ne. Pa vidim, kar sebe opazujem, ne, da je potreben čas, zato da, zdaj bom rekel tako najprej, potreben čas tudi na vdih, ne, ne pride samo od sebe. Moji sošolci iz srednje šole v eni pesmi Homo Carnula pravi, zamenjam delo za navdih. Se pravi, ne, če ima človek preveč dela, si pač sužen, kot oni Izraelci v Egiptu. Ne. Pač del na del ne moreš, enostavno ne moreš biti ustvarjalna pa kreativa. Se pravi, treba se znati ustaviti, pogledati stvari tako, malo ali z distance ali po miru. Zdaj, če govorimo najprej za družino, kle moram daj biti ustvarjalen, v bistvu res tako, zelo v te trenutki, ki treba nekaj narediti, tišine zelo kratke. Ne treba takoj odreagirati. Ne? Kar pomeni, da ne odreagiraš popolno oziroma tako, kar bi bilo najboljš, ampak tako, kot v tistem danem trenutku najboljš lahko. To ni izgovor, ampak mislim, da je to zdaj pri meni temeljno vodilo splošno. Naredim najboljš, kakor v danih razmerah glede na to, kjer sem, kako sem, lahko naredim. Ker se mi zdi to pomembno, predvsem zaradi tega, da se ne sekeram, da sem včasih lahko nekaj boljš pa hitrej, ali pa, da je nekdo drug nekaj naredil boljš, ko se prej omenil, ne, da se drugi sekerajo, ker pač nisem tak. Ne, oni niso take, ki sem jaz pa nisem take, kakor so oni. Tam ljudje se pa ful radi primerjajo. Ne? Primerjanje je dobro, če te to navdihne. Mm-hmm. Zato meni, recimo, glih, to bi pa jaz pri te pohvalil, ne, sploh idejo, samega podcasta in gosta, ki jih imaš, ne, ker poslušam že od samega začetka, od Jana Zasnoja, naprej, do, ja, mislim, je bila zadnja njegova mami, ne, pred mano, ne. Tako, a veš, to ne pomeni nekaj zaključena celota, pa se mi zdi tako, a ne, da so v nekih družinah vseh raste več tega. Ne, in zdaj pa pomeni, jaz se ne bi mojeval samo na družino, ampak v bistvu na neko okolje, kjer si pač to želimo dati. Se pravi, da če govorim zase, pa ustvarjalnost je pač v osnovi to. Ok, meni nekdo nekaj povabi, da bi nekaj naredil. Jaz ne bom šel nekaj narediti rutinsko to, kar dela mi tako že skozi, pa bom naredil. Ali če govorijo za muziko, imam nek standarden repertoar, ne, turneja tistih, ne vem, 15 komadov odšpilaš, pa je to to. Ne? Vedno želiš nekega duha vdahniti, nekaj novega dati, ali kaj? Ne? Ja, vidno. Se pravi, lej, vsak trenutek, vsaka priložnost je pač takrat. Ja. Ne? Zdaj, seveda je priprava tudi prej, ker razmišljaš o tem, se pravi, vizualiziraš, jaz sem v resnic, ne, če smo pri ustvarjalnosti, bolj vizualen tip, kot audialen. Zanimiv. Ja, jaz si predstavljam stvar, jaz akorde si predstavljam, jaz, ne, je tako, se pravi, jaz ne, da ga sam slišam, kaj, a ne, pri muziki, ampak si ga predstavljam, tako. A pa ti je na nastopu bolj važen, kako zgledaš, kot kako zapoješ. Veš, zaradi videza se pa že en cajt ne sekiram, prav noč več, ne. Glih tako, da se malo zrihtam, tako zrihtam, pomeni, da nisem glih en klošar na odru, ampak da se pa tem pretiravo, ne, na nohte, na šminku, pa
pa pobril pol glave, pa ne vem, kaj počel tam z make-upom, to pa ne. Ti veš, kaj mi je bilo zanimivo, da, kaj si rekel, ne, so trenutki akcije, dela, suženstva, ne, tudi jaz velika doživljam kot suženstvo, ne, ko pač moraš, ne, da pa imamo in si moramo znati vzeti tudi trenutke refleksije, trenutke tišine in tam not se pol ta kreativa lahko razvije, ne. To mi je bilo zelo dragoceno, ker si rekel, ker vsi pa imamo v resnici te mrtve čase, a ne, ki jih lahko uporabimo ali za YouTube pa Netflix ali pa za neko kreativo. Ne. Lej, kle so tudi ene zavestne odločitve, ki sem jih sprejel, da nimam preveč, ne, se vedno so, ampak da jih nimam preveč teh kradljivcev časa. Narava moje službe je pač taka, da seglih moram biti na telefonu, sprejemam ene stvari s telefončkom v roki, tudi računalnik še kdaj, ki ga začer prežgem, pač še kakšna stvar za službo pogledam, preverim, ampak skušam pa tega čim manj. V resnici mi je bolj dragoceno, da se usedam z otroki, pa jih opazujem, kaj počnejo. Včasih sem v to prisiljen, ker pač otroci zahtevajo svojo pozornost, pa sta najmlajšim zlagam lego kocke. Veliko se pa samo usedam, recimo starejši ščerki, ki je invalid, zno sedim na blazini oziroma na tepihu, pa sam stisnem k sebi ali pa ona se stisne k meni, pač to, ki je odzivno, da pokaže, kaj všeč, kaj želi. In so tam in pač jim mrmram nekaj na ušesa in sem probam biti v tistem trenutku. Zavestno pa nimam določenih spletnih strani sploh na obrazorju, se pravi, zavestno ne odpiram določenih medijev, oziroma se probam omejiti, da tisto, kar spreljam, da jih je res samo tiste, ki jim zaupam, pa to gledam. Ker se omenil prej tudi ti to egipčane sušenstvo, ne, pač oba, da sva dala tudi to pot Exodusa skozi Exodus 90, te duhovne vaje. Jaz sem precej veliki meri osvobojen tudi tega, da nisem na družabnih omrežjih. Za rojstni dan, ki sem ga imel že nekaj cajta nazaj, niti nisem odpisal folku, ki mi je pisal na zid, da hvala za voščila tistim, ki mi poslušate. Ja, res, mislim, sem hvaležen, ampak ne vem, a se bom sploh spravil nekaj ušečkati vse tisto objave, ker pač enostavno nočem jet gor, ker bom preveč hiter preveč gor. No, tako, seveda zavestno omejujem čas pri takih stvarih. Televizije pa sploh nimamo. To pa naredi neko kreativo, ne? Pa druga stvar, ki si jo rekel že enkrat prej, ko sva se pogovarjala, je tudi, koliko jajev izrečaš, ki te fliknejo ven iz cone udobja, ne? Te jaji se mi zdi, so zelo, zelo dragoceni, tudi sam podobno razmišljam, sem ugotovil, da ima o tem zelo veliko podobnost. Kjeri so bili tisti tvoji glavni jaji po nesreči, ko si šel zavestno ven iz cone udobja, pa jih izrekel in si pol videl, so te nekam naprej porinili. Kitaro si začel poučevati, tam, če se prav spomnim, si ženo spoznal, ne? Kjeri so tisti glavni, če bi dal top 5 ali pa top 10? Ja, prej bi bilo top 10, sam jih nimam takole na spisku, da bi zdaj direktno jih rekel, ne? Jaji so tisti, ki zelo spreminjajo stvari in kukor se rekel sam, vržejo te iz cone udobja. Se pravi, če si omenil to tečaje kitare, nekaj je znati igrati inštrument, nekaj ga je pa poučevati, oziroma nekaj čist drugega je druge poučevati inštrument in jaz sem povabljen v bistvu kot kitarist, da bi prevzel ene tečaje kitare na Mladinskem informacijskem centru in sem rekel, ja. Ne vedoč najbrž. Ja, ne kva me čaka, pač pomo nisem imel, ne tako, ampak enostavno sem se dal na razpolago pač v tistem trenutku, da ok, le, kle je očitna ta potreba, nekoga se potrebuje. V resnici tudi v teh krogih ni bilo toliko veliko ljudi, ki bi bili pripravljeni to početi. Očitno ne, no. Za mene je bilo v redu to, da sem odkril nek talent, ki ga prej niti nisem poznal. To je, mislim, da je ta posledica teh jajov. Recimo ta jaj, recimo za tečaj kitare. Ne? Ampak popa ne potegne za sabo to in tak domino efekt. Ne? Spet, predna sem že eno spoznal, na tečaj kitare menili še nedaljnih 10 let. Veš, kot da ni to tako. Je bilo še pa drugih kandidatkom ja, jaz mogoče. Veš, so mi pa profesionalen pri teh stvarih, tako da nisem tega tam iskal. Ampak je pa ena od teh tečajnic na začetku že me povabila na uskovnico, na uskovniške dneve za mlade, pač to, kar organizirajo Salezijanci, kar pa jaz nisem poznal. Jaz prihajam iz Dravelj, iz Fare, ki jo vodijo jezuiti, tam je pač bolj ignacijanska duhovnost prisotna. Jaz sploh v resnici za Don Bosco nisem slišal pred tem, ki je zares. Slišal sem za oratorije, takrat oratorijo ni bilo tako, kot nisi vedel, kaj je vzadje. Ne, pomanj nisem imel. In v resnici poznal sem, se pravi, eno tečajnico, pa benega drugega, pa sem rekel, pač, ja, skratka, ona je videla v meni nekaj,
na kar sem se jaz lahko odzval z ja ali pa ne. Ampak sem rekel, ja, ne, da grem. Ne. In potem sem pač tudi, veš, tam sem spoznal Salezijance in tudi Salezijanci so v meni odkrili očitno en dar, ne, animatorstva, ki ga pač prej noben ni ali pa ni tega spodbujal. Ne. Lepo si to povedal, se mi zdi, a veš, tako prideti med ljudi, ki bojo v tebi nekaj odkrili. Mora se dati priložnost. A veš, kakšen, ta povabila so dosti tako, ki so izziv, se pravi, ni enostavno jeti med ljudi, ki jih ne poznaš, med same neznanje. En ga pozna, ok. S tem, da ona je bila še animatorka, tako da itak ni imela cajta zame, da preko me nekam... Ujčkala, ja. Tako, ja, ja, ne. Pa lepa, sem jo že dosti prestaril resnic za te zgodbe, ne. Ampak me je ful, se zulme, se bi rekel, ne. Odkar res, tako, za mene, ko bi rekel škoda, da nisem že prej tega spoznal. Tam je bil recimo Jože Vidic, ki je pač začel s temi skovniškimi tedni za mlade. Pokojna legenda bi bil moj gost, če bi ja, še živo. Lej, Bog, res za Jožeta Vidica sem pa res hvaležen. V čem je bil on tvoj goreči grm? Najbolj pomembna stvar, ki on v resnic naredil za me, je bila ta, da je na Oskovnici povabil na svetovni dan mladih v Rimu in da je pač en del poti že pač krit finančno, da pač treba sam reči ja. Ampak mi terminsko nekaj ni pasal, ne vem, ali dva tira nisem mogel, nekaj se mi pokrival z enimi počitnicami, in sem šel lahko samo malo na krajšo varianto, ki jo je pa organizirala skupnost Emanuel. Se pravi, jaz nisem šel v Salezijance, ampak sem šel v Rim skupnost Emanuel, ampak ne iz Ljubljane proti Rimu, ne, ampak smo šli najprej Nemčijo. Nekaj na sever, razumeš, ko, ful deleč, ne, Wild Eating. In tam, skratka na poti, pač sem se s temi Emanuelci srečil. In prvič v življenju, ali? Srečil sem se že enkrat prej. Sam doživel sem jih pa šele takrat. A veš, jaz sem zame bil scary shit, ko vnesi roke gor pa slavijo gospoda. Veš, to videl tam neke množice, se rečeš, pismo rosno, kam sem jaz počel tam medene, koja so fanatike. A si bil spet sam ali si bil s kom? Imel sem ena prijateljca sva šla, ne vem, mogoče dva, tri, tako. Skratka ni, bilo so neki gužve v tem smislu poznanstv. Ja, pa, si sem... spet imel že na busu feeling, da si med veliko večino neznanci. Ja, ja, predvsem med neznanci. Se pravi, ne, dva, sredem, z eno sem mislim, da so bila skupaj z eno prijateljca, pol pa, ko smo pohodili okoli, sta bila pa še dva zdrava, tako da nismo bili ene štire, ko smo bili pol pol klapa. Ampak spet med nekimi neznanci in spet neka duhovnost, ki mi ni bila poznana. Kar je bilo pa tam zanimiv, ne, to pa je spet nek goreč grm, ne, muska. Skupnost Emanuel dela fenomenalno musko. Od teh sporih slavilnih pesmi, kar se tiče besedil, in same muzike, bom rekel, aranžmajsko, tehnično, tako stvari, ki so za mene, ki imam glasbo vse, ne. Wow. Tvoj jezik, ne. Ja, moj jezik, ne, sem rekel top, ne. In oni so pa tudi hitro pogruntali Emanuelce, da pa je zna muziko špilati, ne, se pravi, da meni to ni neka naznaka, ker, ne, veš, v teh krščanskih krogih se špilil tam tri akorde, pa se ta, ti si te lud sveta špilil, pa držno tiste štir taktne ritem, ne, vsak si bil že dovolj dober, ne. Če ste bila dva akorda v istem taktu, je bilo že veliko, veš. Ne. Kar je bilo več, je pa sem plus. Ja, pazi, kar je bilo več, in benji delo, ne. Pa sem me pa povabil Emanuelci, da bi nekih tečajih, oni se rekel, alfa tečaje so imeli, da bi pomagal te slovinne molite malo vodati. Pa sem zarekel za to, ja, ne, da sem se pač odzval v bilo, sem rekel super, mislim, sprav mene muzike potegala, tako da sem pač tudi njih spoznaval, oni mene, in usporedno so oni začeli pripravljati v slovensko verzijo muzikla Joša. Joša so premierno na svetovno dnevo mladih v Rimu izvajali v angleščini. No, so pa začeli slovenščini pač besedila tekste pripravljati, pa so imeli neko ekipo, dejansko so imeli vse že pripravljeno od muzičarjev do solistov in tako naprej, ampak očitno je na koncu nekdo nekaj odpovedal. Jaz prav veliko četak, ker sem mogel še faks, nekaj sem intenzivno s faksom, nekaj bilo, skratka nisem se nekaj mogel še dodatno angažirati, da bi hodil neke vaje itd. Ampak pa en teden pred, premiero musicala me kliče, mislim, da je bil tork, sobota je bila pa premiera, pa reče, da nimajo za eno od glavnih vlog enega, če bi lahko skočil, ne. Tork pred soboto, tako pol malo cajta, tako da tudi ni bilo veliko časa za razmišljati, ampak je to, a veš, to je un, kako pa bomo to, ne. Pa sem rekel, ja, mislim, sem je prva vaja pol sredo ali četrtek. Ne. Spet ja, ne. Ja, ta ja je bil kar pomen, ampak, a veš, ta ja je pripela. Ta je bil med najbolj tveganimi.
Ja, lej, takrat gotov, takrat gotov. Predvsem pa tako, ne, kaj Bog dela pol iz tega, je zanimivo. Ker s tem muziklom smo pa res veliko nastopali. Čemu je ta ja vodil pol ja, od muzikla? No, ja, ta muzikl smo pol čez nekaj, čez ene dve leti izvajali, ponovno v Altetniku, se pravi, vračam se na kraj zločina, če tako rečem. In pride po muziklu en model do mene, reče, živo, jaz sem pa Franc, pač jo govorijo po angliško. Ti kaj pa delaš, smislim, kaj, a ja, pohvali najprej nastop, musical je ful dober, pa kaj pa delaš, pa smislim, kaj delaš jutr, jutršem, ne vem, ne, če imam cajt za kakšno pivo v Nemčijo, pivo mi je kar taka asociacija, pa on reče, ne, kaj pa delaš naslednjen let, ne, to me je vprašal, ne, tako, wow, ne, naslednjen let, ne. Rekel, da je, na te, da je tam je šola za evangelizacijo, mednarodna šola, ki se reče Glasbena akademija za evangelizacijo. Jaz sem slišal glasbena akademija, potem meni več zanima, kaj dosti v resnici. Skratka, on me povabi direktno na tazga, ki ti bi kle res potrebovali. Se pravi, res potrebovali pomeni, ne, bomo še razložen, ampak ni, da bi on potreboval, ampak tudi dejansko potreba cerkve bila tistne čas tam. In jasno, nisem mogel jaz reči, jutro le pridem, ne, ampak malo sem sedaj se mogel predebatirati in sem seveda s kakšnimi, ki so imeli izkušnje s to šolo, ker je mednarodna šola, so bili tudi Slovenci že tam. Tako sem se srečal, pozdrav po sebi, tudi z Barbaro Kastelec. Zdaj Kastelec takrat še ni bila. In ona je tudi to šolo naredila in kaj ona meni pravila, kako je tam bilo, ni, sploh nisem poslušal, kaj je pravila, ampak kako je ob tem žarela. Veš, to bilo tako ono, nalezljivo. Ja, it's now or never, a veš, pač lej, faks bo počakal, doma bojo preživeli, mislim, a veš, to so vse stvari, ki pol gruntaš, ki se mislimo, če pa mene ne bo, bo pa kva bo. Pač šel sem v tisto šolo za evangelizacijo za eno leto. To je pri takih gorečih grmih, se mi zdi ta it's now or never. Začutaš, da si se mnogim stvarem pripravljen odreči, pa tudi, če še ne veš, kako čiz boš ti, pa drugi, ampak tja te potegne notne. Lej, koliko pri poroki, ne? Z eno žensko se poročiš, vsem ostalem rečeš. Ne, ne. Ker ta ja pa ne sta komplementarna. Ja, v resnici, tako zelo, ne. Tisto leto ni bilo moje leto. Ne, v tem smislu, tist let, ki sem že omenil atopijski dermatitis, v tistem letu sem imel največ težav z atopijski dermatitisom. To so se mi lupali prsti, celi, z blazincami vred, tako, olupljene prste sem imel, rane take, da sam joko. Mazal sem se, sem živim, molili sem zame, pa še probal sem pač kitaro igrati, pa sem se lepo s tem onim flajštrom, pa ne vem, kva sem se zagruntil za to, da sem lahko vsaj kitaro kakor toliko prijel, temu se vam nisem bil pripravljen odpovedati. Ne. Tako da je bilo leto preizkušnje, ampak v resnici je pa bil to čas, ki sem ga v resnici daroval za potrebe cerkve. Se pravi, tako, Bog me je poklical tja, to je jasno zavedenje, da to ni bil, ni bila moja želja, moj klic, ampak Bog me je poklical tja. In sem šel. In sem v svoj čas svoje talente dal na razpolago za tisto, ki si tam potreboval. V bistvu si hotel malo sprobati to, če te prav razumem. Kaj te eno redovništvo, ne? Se pravi, biti pokoran nečemu za eno omejeno obdobje. Ja, lažje mi je, če bi se zveš, da bo enkrat konc. Čeprav le, moram reči, da za mene bo to kar težko. Ne, tudi sem imel težave, tudi tem smislu za autoriteto, tako, ker pač nisem tak človek. Toliko sem umetnika, veš, da se napustim prehiter ujet neke kalupe, ne. Ampak se pravim, tako, kot sem tudi omenil prej, pomembno mi je, da sem slišan, da lahko povem, da se lahko izražam in da se pač to tudi upošteva. Ko sem videl, da recimo je en sošolc po parih mesecih šel, je bilo za mene olajšanje. Da je drug sošolc, ki je mu bilo preveč ti Emanuel style molitev, se pravi vsak dan adoracija, vsak dan slavilna molitev, vsak dan sveta maša, ne, da je imel svobodo, da kakšna stvar spusti, je bilo tudi meni v redu. Pa ne, da jaz nisem špricil stvari. Sam rabo si gotovost, da samo si to, lahko da, ti. Da lahko, ne, pa za s tem ni nič narobe. Da nisem v neki prisilen, da to res ni neka sekta, ne, ki če ponavš, pa ne. Ampak za me osebno je pa bil izziv zdržati. Ne, ta, ne, tuk pa sem trmast in da hočem stvari speljati do konca. Sem rekel, če je ta let za Boga, za te stvari pa mogoče takrat, niti nisem toliko dojemo tega, da bi mogoče v tistem letu sem manj dobil, kakor sem pričakoval. Ampak če pogledam sadove od tistega leta za nadaljne življenje, je bilo pa to spet, veš, tako, Bog poskrbi. Veš, kle, kle... Če nisi vedel, kaj
osebo zrastali iz tega? Ne, tudi lej, ampak je pa ful dal. Tako sem res hvaležen za to leto, kljub preizkušnjam, ki sem jih imel pač tudi sam sabo, pa, ampak sem tudi z ekipo izredno hvaležen, tudi ne samo zaradi glasbe, tudi za sošolce in sošolke, s katerimi smo bili, nas je bilo kar nekih držav, Francija, Nemčija, Avstrija, Mačarska, Slovaška, Slovenija, no in bila je pač, ja, Slovenija je sem bila dva, ne. Če je Špela je bila in ona je bila pa takrat že v ekipi priprave stične mladih. Res sem sicer imel stično sem itak bil, ne. Tudi sem že kakšno stvar naredil tam pač iz teh stilizacijskih krogov, da sem eno leto nosil ten križ po stični. In tako, da sem imel izkušnjo recimo z odrom stične, ne. Ampak pokaj sem prišel pa iz Altetnega domov. To so pa sanje vsakega kitarista šolskega. Ja, ni šlo čist direktno, veš, ko sanje, ja, da stojiš na enemu takom odru, velikmu je... Pred par tisoč glavom množico. Ja, to je tako, kot muzičar se ti zdi brez veze, da bi samo neki garaži nabijo kitaro, ne. Pa sploh, če si mečkan ekstravertiran, kako jaz sem, ne, pač res tist, kar si želiš, lej, nastopati, ne, to je tako, neki dat, ne, stati pred ljudmi pa neki dat. Tako mislim, jaz muziko v resnici dojemam kot neki dat. Seveda sem jaz tam gor, ko dobim nekaj nazaj, a ne, ali pa, da sem, ne vem, lahko v očeh nekoga car, ne, kralj krščanskega roka, kako sem me nek pomenoval, ta mi je res dobro. Ampak, ne, mi je vprašanje, tukaj lahko nekaj dam. In sem jo povabil, najprej sem jo pač, takrat z doktor Primožem so bila ene dvakrat ali neka manjša modro zunaj. To je bilo enkrat v mest, da je imela mana še, Česk kot neke zametki stična benda, kot idejno so že bili. Sem že samo leto pač kot nek podalc v okviru programa dogovorenega. No, pa sem bil pa povabljen kot zavodjo glasbene ekipe, ko se je pol izkazal, da bilo boljše bi vodil dejansko bend, tako da sem bil pol vodja stična benda 4 leta in iz tega stališča, ki si sam rekel, ne, ja, stal na odru, ne, pred 5000 plus ljudmi v Sloveniji. Sem drugač tudi v Altetniku, ko smo imeli na te šoli za evangelizacijo, smo tudi na Dunaju špila z muziklom, tam je tudi že 5000, tako da ta množica, tako, to sem že doživel, ampak ko v stični je bilo celje drugač, ker smo mi igrali, mi animirali, ne, skupaj z ekipo. Pomembnejšo vlogo si imel, ne? Ja, tako. V bistvu zelo, če tako pomislim, zelo pomembna vloga in spet, če pomislim za našimi očmi, s tistim znanjem granja, danes ne bi šel, ne. Bi sem precej bolj zahteven, hkrati pa, ne, zavedajoč se tega, to se mi zdi, da je pa dobro. Ok, spet ponovim to, da dam v tistem trenutku najboljš, kar v tistem trenutku lahko dam. Te tvoji jaji, prašal sem te kot top 5 ali pa top 10, ampak kar se je izkazalo, je pa, da so v resnic povezani v verigo, ne, da je en ja odprl drugo vprašanje, drugo povabilo in je bil spet ja in je bil spet, ne, novo povabilo in tako naprej, ne, tako da ful mi je zanimiv, prele, ko si govoril, sem malo razmišljal, 45-letna mulca, tle govorite o mladih letih svojih, ne, kako se to tudi navzven sliši, v bistvu smešno, ne. Ampak, stara prca, kledeš. Ja, ne, tako po svoje zares zanimivo, ampak ne vem, kot neko neizživeto še, ko pa vem. Ampak je to v mladosti zelo, zelo pomembno, ne, da ta verigo jajev spletaš, ne, ker te to močno oblikuje kot osebnost, ne, to edinstvenost ti da, ne. Kle se mi zdi, da ta jaje je v resnici to, da nisem, dovolj samo to, da nisi pasiven. Zdaj tako, eni imajo težavo s tem, da mislijo, da mora imeti svoje življenje pod kontrolo in se oni odločajo, kaj bojo počeli. Te li jaje, o katerih pa jaz govorim, so pa bolj tisto, ki zavedajo se tega, da nekdo drug vodi moje življenje. Da, ne, če sva štartala pr nesreči, lej, če ne je bilo namenjen, mene ne je bilo več. Ne, se pravi, jaz nimam svojega življenja v resnici pod kontrolo, nimam ga. Jaz ne vem, kaj se je zgodilo, kam šel iz tega studija ven. Benjamin Sitter je ful dobro rekel v podcastu, če ga še niste poslušali, ga dejte. Komu, a dovoljš Jezusu, da se usede na voznikovo mesto tvojega avta in a si ti upaš biti sovoznik, ne voznik. Ne? Se pravi, ful je lažji imeti Jezusa na sovoznikovem sedežu, pa ti voziš. Ne? Veliko bolj tvegano je pa, ko pustite eno, ne, da on voz, pa ti biti na sovoznikovem. Ne? Veš, smo hitro spet pri teh jajih. Ne? In glavnih jajev je bil pač tudi ja, ko sem ga zarekel 4. oktobra 2008 svoje žene.
In ta jaj je za zmeri, dokler naj smrt ne loči. Kaj so ene odločitve, so, če jih sprejmaš, če nekaj rečeš, pol imaš nek tema, na katerem lahko gradiš naprej. Zato so pomembni, po mojem mnenju, ti jaji. Če te nekaj samo nese malo sem, pa malo tja, ne, pa če ti zavestno ne rečeš, ja, nisi nič naredil. Pač te fura, sej kul. V redu je, uživaš. Pač lej, marsike od tega bi se mi verjetno še vedno lahko na podoben način zgodil. Samo vprašanje pa je, če bi imel tako vrednost. Vzavedajoč se tega, ne, da je bil moj ja odgovor na povabilo. Ali pa, da je ja, ne, tudi priprava na poroko, ne, je bil ja glede otrok. No in tale ja se mi zdi pa kot zaključna zgodba še zelo najmočnejši. Ne, govoril si že o hčerki Evelin, ki je invalidka, ki ima zelo, zelo redko bolezen, za katero ste bili v najbrž eni največjih negotovosti v tvojem življenju. Kako je bilo pa s tem jajem? Ja je bil na pač duhovnih vajah, poročnih, predporočnih duhovnih vajah. Je bilo pač priprava na poroko, tudi pač poročna zaobljuba in te stvari in tudi glede otrok. Najprej ne, glede moža in žene, ne, da je v bolezni zdravju. Ne. Pa tudi glede otrok je bilo vprašanje, prav konkretno, kaj pa če ne bo tam mogli imeti otrok, ali pa kaj pa če bo tam imela, če otroci znajo zdravje tudi. Ne. In sva takrat rekla ja. Se pravi, to je spet bilo nekaj, rečeš ja. Ne vedi. Je zavesten. Ne. Ampak pol, kasnej pride nazaj, da si rekel. To sem jaz rekel. Ne. Jaz ne moram stvari, ki sem izrekel, reč, distanciram se od svoje izjave, ali nekaj taka aktualna stvar je bila pred kratkim enkaj politika. Ne. Ne moram se jaz distancirati od svoje izjave. Jaz sem to rekel. Ne. Jaz sem pred svojo ženo, ali pred občestvom rekel in Bogom in cerkvijo rekel svoje ženi ja, sprejmam te za svojo ženo in obljubim, da te bom zvest v sreče, nesreče, bolezni, zdravje, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. To sem jaz rekel. Pa je pa čez 10 let, če rečeš, distanciram se od svoje izjave. Malo se hica, nisem tako mislil. Ne? Se veš, da sem glasbenik, da ne. Mi pač tako kaj v žaru igre rečemo. Ne? Lej, mar se kaj rečeš, ne, čeprav bodmo iskreni, v resnici se veliko ne zavedamo teže svojih besed. Kaj pomeni ta ja? Kaj pomeni, da te sprejmem v bolezni in zdravju? Ne? Kaj pomeni, da te sprejmem, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja? Ne? Lej, Evelin je drugačna, ker pač ima diagnozo, diagnoza je delecija kromosoma, ne, enako 43, ne, in na svetu je takrat, ko sem ida zvedla za to diagnozo, medicina poznala 19 primerov. Spravo gre za neke unik primere, unikatne, ker pomeni, da tudi medicina nima odgovorov, kaj nas čaka, oziroma kaj nas zaradi tega čaka. Imajo neke predvidevanja, kaj nas lahko, ampak v resnici je bilo več vprašanj strani stroke, kakor pa odgovorov, ne, za naju, ne, ker se pa rabila neko podporo, to lažbo, karkoli, kar bi, kar bi se lahko uprla, pa rekla, ok, ne, bova zmogla. Ne. Ker je bila diagnoza postavljena, se pravi, ko so bila pri zdravnikih z teh genetskem posvetovanju nekaj tazga, to je bil tako padec in brezno, tako letiš dol in snimaš na čist nič zaparet. Čist nič. In misliš, da sanjaš, da to like, čakaj malo, kaj vi pravite, da moj otrok, da ima neko diagnozo, ki jo pač ne, težko zgovoriš, pa da nič ne vete, pa tako naprej. Razlaga je bila, ne, vaš otrok bo celo življenje odvisen od vaše pomoči, praktično kot rastlina. Ne. To je bilo povedan. Pa je bilo prej odkrit, recimo, da manjka struktura korpus kolozum, ki povezuje obe hemisferi možganov med sabo. To so odkrili že pred tem, kmalo po rojstvu. Ampak to še ni bila taka panika, pač so ljudje, ki brez te strukture dokaj normalno živijo. Pač mogoče imajo kakšne hibe v kakšnem čustvenem razvoju, včasih je kaj motoričnega. Ne. Kle je bilo pa kar nekaj težka, duševna in motorična zaostalost kot diagnoza posledica te delece kromosoma in kar je to pri te potegnila za sabo. Tako, to je bil tist vakum, ne? Sprav, kar so slišali, je bilo pač to rastlinca in nič ne bo. Ne? In pa je bilo pač prvo leto od enega zdravnika do drugega,
bolj vprašanja, ki so jih dobivala, kot tudi govori, ki bi jih potrebovala. Nekaj tih delovnih terapij so dobila, pa fizioterapij. Danes hitro dobiš, no? Saj v osnovi pač neko to podporo te delovne pa fizioterapije. Ne dobiš pa nujno tizja, ki v resnici rabeš, oziroma kar tvoj otrok potrebuje. Naša Evelin dejansko potrebovala veliko, veliko več. Ne? Tako da, če smo imeli najprej na 2 tedna delovno terapijo, pa fizioterapijo, sem pa nekako prišel do Soče, da smo me dobili 3-krat na teden. Terapevtka, ki je z Evelin se ukvarjala nekaj mesecev, nama je rekla, da verjetno bo sama sedela. Bolj v smislu z najino pomočjo, ne? Ampak so se stvari začele drugače odvijati. Sam Sveti Duh je pripeljal eno prijateljico, ki je rekla, da ima prijateljica, ki so bili v Zagrebu na eni privatni kliniki in da imajo dobre izkušnje, pa če bi poskusili tam. In so se odločili, da bova šla tja, ker je bila Evelin skoraj en let stara. Do takrat ona se ni premikala dejansko, pač koliko si jo dal, ko je ostala, spravo na blažini leza. Mogla se je premikala, ampak ni se recimo prekucala, prijela na roke, dvigala glavca za res. Česnega stika nobenega, to je v bistvu za vse nas, ki smo starši, ki poznamo te stvari, koliko je vredno, ko se tvoj otrok odziva na te. Ko ga pogledaš, pa se ti neki odzove, zasmeja, karkol, nečeš buc, buc, pa naredi neko grimaso, karkol. Prijevini ne bo to vse tako nekam prazno mimo tebe. Ne. To je bilo realnost njega prvega leta, nač od nje. Ne. Tako da razumljivo, resnici, da glede terapije, da niste nič počakovali, pa so šla pa v Zagreb. Sprav, pomembna stvar, ki sem rekel že prej, da te nekdo resno jemlje, proba začutiti, ne, tvoje stiski, potreba, harkarko, nekaj, ki resničnim namenom ti pomagati. Ne. In na tej kliniki ta doktor Polovina je Evelin imel na blazini, po moje, vsaj pol ure. Okoli nje skaku z različnimi predmeti, ali zvočnimi efekti, svetlobni efekti. Res se je trudil, da bi nekaj od nje dobil, nek odziv. Ne. Evelin je bila pa tako, kot smo bili mi na vanji, pač tam je bila in to je bilo to. Ne. In sem ga že tako videl, kako obupuje. No? Kukor da sam še čakaš, da bo rekel, nam je pravžal, ampak tudi mi vašemu otroku nam bomo mogli nič pomagati. Ne? Ko je to bilo več, kot pomoram, pol ne vem, kaj je bilo, ampak sem se k Evelin približil, sem se sklonil k nej. In takrat me je Evelin pogledala, prvič v življenju me je pogledala in se me je hkrati zasmejala. Ne? No, tako, ne, spet, ali še takrat nisem tega na ta način dojel, kakor sem pa kasneje, ne, zato, ker je to v resnici, spet ne en tak božji dotik, ker reče Bog, lej, tukaj sem, vse bo cool, zaupaj mi, ne, spust volan, ne, bom jaz vozil, ne, mogoče ne bom vozil tako, kot bi ti pričakoval ali pa želel, ne, ampak pripeljal te bom pa tja, kamor ti moraš pridati, ne. In tudi za Evelin, ne, tako mogo videti tistega zdravnika, pismo, kako je on začel, ne, se mogo, jaz ne se, še zmer se ga tako predstavlja, kaj enega kukar španjela, pa če en tak mehan pes, unimi žalostni učmi, dolg zajta, ne, in pol se nekaj zgodi in pol začne, da veš, un rep vrtet in skače kol, ne, nekaj imamo, ne, odklemo dela, ne. In dejansko od tam, od tega trenutka dalje, ne, je Evelin napredovala bolj, ko je dorkol upo ne napovedati, sploh v mislih pričakovali. Ne. Ne, tak dogodek, ne, nama, če govorimo o tem, da je Evelin pač bila odko stala, kakor se opustil. Ne. Ona je nama je zlezla na veliki posle in kar za rob posle pa nisva najla, se pa se odkotilila se je. Ne. To bo dogodek, ne. Kaj nama prvič pade posle, zdaj tako, ne, ni bila višina, pa tako, pa je to drugač strah in trpet vseh staršev, ne. Ampak, kaj Evelin najna pač skotelila se nekaj sposle dol, to je bil za najvesel dogodek, ne, Evelin se premika, ne, Evelin se premika, potem je tudi, ne, ti, to so resnici, ki pomisliš, ki samo zavestiš, kaj pomeni narediti en določen gib, kaj pomeni se postaviti na komolce, kaj pomeni, recimo, puzati se, se pravi, da se plazaš, ne, ta koordinacija gibov, roke, noge, ne, kaj to zavestiš, kaj smo mi pač z Evelin te vaje počeli. To ni enostavno delati, ne. Nekaj naše možganje, kaj so se sposobili, ne, pa bo zevili in to se učili in ona te stvari zagrabila. Da se, na svoj način ona sicer se pač plazi kot, bom rekel, ranjen vojak, ne,
pač, ampak ima svoj način gibanja. Ne? Posnet imamo, to je moj ati posnel, hvala ati, kako se je ona prvič usedla, sama usedla. Se pravi, to je nekaj, kar terapevtka prej rekla, da bo sama sedela, ne, da se bo sama usedla. Ne? Je posnet, to je traja 2 minute, da se ona iz ležečega položaja dvigne in usede. Ne? Pa je pa še nekaj tako res zadovoljna. Ne? In tudi to danes, ne, ko vprašaš, ne, ja, imaš 6 otrok, ne, pa se ne predstavljaš, kako bi, imel, bi bilo imeti otroka, za katerega treba skrbeti. Ne. Lej, ni enostavno, da smo se najasnem. To je en križ, ki ga pač nosimo in ga probava s Hano, pač, če tako rečem, dostojno nositi. Z marsikej je taza, česar mi kot družina ne moramo početi skupaj. Ne. Mene, težava bi pa bila, če bi se skos zaradi tega sekiral. Ne. Dar, ki ga mava, midva, ali pa spravnama je da, nekako to dano, da lahko sprejemava te omejitve, ki jih imamo, ne, in se sedlih veselimo življenja takšnega, kakor še ne. Tako da sedlih mi praktično posod gremo, pač ne moramo recimo v hribe, ampak le, gremo pa lahko na špencer okoli, kle po barju ali pa po kakšnih poteh, ki so malo bolj take, da se z vozičkom da iti. Ne. Ampak tako, če govorijo pa spet samo Evili, ne, ni ni odzivnosti. Ne. Koliko je dragoceno, in to vejo tudi tisti, ne, ki so to izkusili, kot je Evelin sama želi objeti. Se pravi, ne, je tudi pomembno, da ima ta pristen stik in zdaj ga išče. Ne. Prav ona te najde, začmite po, poišče, ne, če si zraven in potem stegne roke in te ne, ne vsazga, pa zato je zelo pomembno, ne, ne vsazga, začuti ona človeka ne, in ona podari objem. To, a veš, to je res božji dar direktor, ne, ker jaz tudi njo dojemam tako kot svetnike v naši družini. Ne, ona je po milosti svetega krsta, ne, pač je deležna božjega življenja, ne, ampak ona ni mogla in ni naredila za nobenega greha od takrat. In jaz s tem svetnikom živim v isti hiši, pravzaprav tudi bi lahko rekel, to je spet v resnici novo pričevanje, tudi v tej hiši, ki smo, smo zaradi njenega posredovanja, da me ta svetnica večkrat objame. Jaz lahko rečem samo to, da sem blagoslovljen zaradi tega, kar imam tudi njo. Spet je bil ta ja, ne, ki je bil radikalen, ne, in zavesten, si rekel, ne, to je zelo dragoceno, ne, ker ja, ne vem se, kako bo, bomo mal videli, gremo mal sprobat, ni pa tiste odločitve, ok, bom. Le, moraš vedeti to, ne, da je takrat, ko smo se Zagreb odločili, da gremo, ne, to so privatne terapije, to ni krit zdravstvenega zavarovanja, ne, to niso poceni stvari. Moraš vedeti to, da mi smo se par mesecev, na začetku sploh, kakšen prvi mesec, dva, vozili skoraj, večkrat dvakrat na teden, v Zagreb, sprav po službi, imeli terapije, se skaširali, ne, še nazaj, prespali služba, en dan, spet tja, sporedno pa dela stvari doma z Evelin, se pravi tako intenzivno, hkrati je pa res to, da sva s Hano tudi zelo veliko premolila, sej, ki je več moči, kot za molit nazaj, kaj niti nisem imela, tako da, da so tudi sedove, po moje, tudi teh molitev, marske, ampak takrat, ko se mi da odločila, da bo to šla, sem imela nekaj našparenega. Pač ideja je bila, enkrat bomo mogoče ne, šli na kje večjega, to je bila pač želja, takrat sem napodnil. Hiše še ni bilo takrat, ne? Kje, takrat še sanjali niso v resnici v hiši, ampak tako, ideja je bila, da bomo enkrat imeli svoj dom. Takrat sem napodnil imnika, še, še kar nekaj cata potem. Želja je bila imeti svoj dom, ampak za svoj dom moraš pač neko osnovo nekaj našparati. Mi da se takrat v bistvu ves narka se ga imela našparenega, bila pripravljena investirati v te terapije. Ni bilo vprašanje, da ali ne, ampak je samo narediš, ne, se ne sprašuješ, a bo šlo na pošlo. Pač, da imam, kako bo, ne, ampak in pa se najdejo ljudje, ki te začutijo in cenijo to, kar počneš. Se jih Bog sam pošle, ne. Ene prijatelje sem tudi zelo hvaležen, so na, lahko zagorivo so prispevali večkrat. Zavrek, Zagreb kepa nazaj, ne, to je 300 km bilo. Narejenih, kaj pa nazaj, pa smo 2-600 km na teden samo za Zagreb, ne.
tako tanki bencine, to so kar delali. Terapije same so bile drage, pa tudi kakšne pripomočke, tako, ki treba poselih zritati, ker so vse najdele ljudi, ki so se odločili, da nam bojo pomagali. Ne, od posameznikov do društev. Hkrati pa res pomembna stvar, koliko ljudi je molili za nas. Da so doživela občestvo od cerkve, žive cerkve, ki moli za te. Se pravi, tudi so, veš, so bili tudi momenti, tudi kasneje, ki, ne vem, ki je imela Evelin epileptičen napad, sem jih imela več, ampak kasneje sem vedel, da bila, ne, se pravi, bolnici sami kasneje, naknadno, da sem da bila na meji. Ko se furaš v rešilcu po Dunajski cesti, po napačni strani. To ni čok. In ko sam ne moreš molit, kaj res ne moreš, molijo druge zate, to je tukaj dragoceno, kar mi kristijani imamo. Ne? Ne, občestvo, ki moli zate. In tako, veš, to zavese daje, ne, za ljudi, ki so v stiskah, ne. Tudi zdaj, ne, imajo zakonske skupine, ne. Ne, imajo pomočko zdaj v bolnici, ne vejo, kako bo, kako bo, ne. Veš, če se, ali posamezniki dobimo, pa molimo, ali tako, ko se naša moška skupina posebej dobiva pondeljk po skupini, ne. Da se mol, to so res drugosene stvari. Ne. In sem to res hvaležen za to, kar sem prejel preko molitev od drugih in seveda poskušam to, da tudi naprej, se pravi, molit za druge, kadar le zmorem, da sem vključen na te stvari, kjer je ali kakšna potreba, pa tudi spodbuditi koga, da je za koga zmolno. Ja, desti smo velikrat tisti Jožefi, ki morajo poskrbeti za fizikalne stvari, ne, ampak znate nekateri, ali pa včasih znamo, še kaj drugega in tudi verjamemo, da je tisto drugo še kaj več, ne, kot sam fizikalno. Veš, to moraš doživeti. Mislim, ne, da bi rekel, da vsak mora to že doživeti, za kakšnega bi rekel, upam, da mu ne bo treba, ne. Mm. Predvsem to, ne, ampak začutiš pa, ko to doživiš. Jaz sem dal ene te stvari skozi, ne. Zato toliko bolj zaupam, pa verjamem, pa se v ene stvari tudi toliko bolj upam prepustiti ali pa prepustiti volan. Ne. Še zmer pa verjamem tudi to, da Jezus rab mene, da naredim svoj del, ki ga ima za narediti. Ne, ne. Je bilo pa zanimivo tudi tako, ne, ko si ti na naši skupini omenil, ne. Res dobro, ne. Meni vse, kaj se boš odločil, ne. Bo je v redu, ker se boš odločil, sam odloči se, ne. Zdaj, z moje strani, ok, ne, sem pripravljen, če se jaz iskreno, za nekaj trudem, v karkol bom to smer delo, da bo blagoslovljeno. Nečemu pač reči ja in se ti bo odprl nov svet, nov level v življenju in tam boš spet pred vrati, ne. Ja. Hvala, Grega, za to pričevanje, hvala za to, da si, hvala za to, da naj je življenje že toliko krat združilo, tokrat pa prvič res intenzivno. Enako, vse dobro, pa srečno. Predvsem z Davidom zdaj, tako da le en kralja ste dobili v familijo. Zdaj so tudi stale kraljiče, mislim, da kar fajn tudi kralj vmes. Pa tudi ima svoje poslanstvo, Matej, tako da sem hvaležen, da ga s tem tvojim jajem takole daješ. Tudi nam hvala ti. Hvala.